Prioritete vlade do konca mandata. Danes smo obravnavali tudi to. Sprejeli smo odločitve, ki so pomembne za semafor letošnjega leta. Ta semafor bo težji od lanskega, zato ker so odločitve težje in zahtevnejše in še manj popularne. In verjetnost, da jih bodo ljudje razumeli kot neizogibne, manjša. Vendar pa je bil moj apel ministrom, da ne glede na vsa tveganja, ki jih prinašajo vse te okoliščine, te odločitve pripravijo za sprejem na vladi, potem pa bo zakonodajna oblast odločila, kako z njimi naprej in na koncu bomo verjetno priča še kakšnemu od referendumov, za katerega danes ne vemo. Zakaj? Zato, ker imamo naslednje, prosim, to je zdaj osnutek, ki gre naprej, naslednje zakone pred durmi. Najprej, kar je horizontalna obveznost vseh in zadeva zmanjševanje javnofinančnega primanjkljaja, gre za konsolidacijo javnih financ, dosledno uresničevanje fiskalnega pravila. Drugič, večja selektivnost pri izbiri proračunskih programov, uvedba davčnih blagajen, gremo v investicije v energetsko učinkovitost objektov in pripravo državnih prostorskih načrtov za državne ceste tretje razvojne osi in pristanišča Koper. Gremo v povečanje števila prijav ministrstev in vladnih služb na neposredne razpise Evropske komisije in vzpostavitev potrebne infrastrukture za koordinacijo in pregled projektov. Druga prioriteta zadeva izboljšanje pogojev za delovanje podjetij. Do konca januarja bo minister Gaspari s krizno skupino. Danes je znova z moje strani dobil vsa potrebna pooblastila, da koordinira izvedbo teh prioritet v letošnjem letu. Podrobneje razdeljeni ukrepi za povečanje konkurenčnosti. Gre za hitrejše prestrukturiranje podjetij, gre za stimulativno obdavčitev bilančne vsote bank, s tem povečati kreditni potencial, ki bo na voljo dobrim podjetjem, nuditi podjetjem čim bolj pregleden in enostaven dostop do različnih finančnih instrumentov. Tukaj bo šlo za koordinacijo finančnih instrumentov, ki jih ponuja Razvojna banka in različni javni skladi, kot sem rekel, obdavčitev bilančne vsote bank. Gre za nekaj, kar nam je težko uspevalo za zadnjih 2 letih, danes pa nam mora uspeti, ker brez tega ne gre naprej. Odprava administrativnih bremen pri pripravi zakonodaje in koordinacija finančnih instrumentov, ki jih ponujajo, kot sem rekel, banka in skladi. Tretja prioriteta je izboljšanje plačilne discipline. Šlo bo za novelo zakona o DDV-ju glede uveljavitve odbitnega DDV-ja, novelo zakona o javnih naročilih, zakon o plačilnih rokih. Četrta prioriteta je izboljšanje delovanja trga dela. Šlo bo za prenovo delovnopravne zakonodaje. Lahko si samo mislite, kako izjemno zahteven bo ta poseg, zlasti za socialne partnere. Šlo bo tudi za okrepitev aktivne politike zaposlovanja. Morate vedeti, da imajo vsi ti cilji nosilce in roke. Nosilce in roke. Peta prioriteta, učinkovitejši pregon gospodarskega kriminala, novela zakona o državnem tožilstvu, novela kazenskega zakonika, novela zakona o kazenskem postopku in novela zakona o sodiščih. In na koncu strukturni ukrepi in socialne prilagoditve, ko gremo od težkega, pridemo k najtežjemu, modernizacija zdravstvenega sistema, sprememba sistema dolgotrajne oskrbe, modernizacija plačnega in uslužbenskega sistema v smeri ločitve ožjega dela javne uprave od ostalega javnega sektorja, prilagoditve na področju upravljanja javnih institucij in javne uprave. Kot rečeno, gospe in gospodje, vsi ti zakoni imajo nosilce, imajo roke, so prioriteta in pričakujem, da bo minister Gaspari ob mojem polnem sodelovanju in podpori uspel v letošnjem letu izpeljati večino teh zastavljenih ciljev. Ta program je težji, veliko težji, od izhodne strategije, ki smo jo pripravili lansko leto, je tudi v večini uveljavili, le malo zakonov je ostalo tik pred obravnavo na vladi ali v parlamentu. Tisto, kar me skrbi, je seveda možnost, da bi zaradi
odločitev, ki so, kot rečeno, nepopularne, deloma zadevajo tudi pravice ljudi, čeprav kratkoročno, dolgoročno omogočajo Sloveniji, da izide iz ne krize konkurenčnejša in bolj socialno povezana, obstoji možnost referendumov, kjer se bo vsaka skupina, ki se bo čutila prizadeto, v bistvu imela možnost, da za referendumom prepreči sprejetje zakonodaje. V tem smislu je reformna politika v Sloveniji pred veliko preizkušnjo, referendumska zakonodaja, taka kot jo skoraj unikatno pozna Slovenija, je, bom rekel, veliko poleno v kolesju te reformne politike in nas postavlja vse pred veliko preizkušnjo. Ampak odločitev vlade je, vlada bo naredila vse tisto, kar misli, da je potrebno, potem bo to storil tudi zakonodajalec in politična večina v njem, potem pa se bodo odločili ljudje, kako in kaj naprej. Predokrat ima predsednik še neke mednarodne obveznosti, bi se mu zahvalil, vam pa tudi za obisk.